Koraki do uspeha. V svet podjetništva vam stopamo tudi v današnji oddaji. Dober dan, voščim Vanja Trkman in povabilo, da nam prisluhnete seveda tudi v naslednjih minutah. Kako naj predstavim današnjega gosta? Morda najprej kot Novogoričana, čeprav sem izvedela s pridihom žabelj, pa pionirja na marsikaterem področju, lahko kot raziskovalca, pa tudi kot lokalno vpetega podjetnika. Ljubitelja športa, no še marsikaj bi lahko naštevala. Naš gost je direktor in ustanovitelj podjetja Arctur, Tomi Iljaš. Dober dan, dobrodošli. Dober dan, lep pozdrav vsem poslušalcem Radio Romi. No, pred 3 leti ste v Arcturju obeležili 30-letnico delovanja. Iz študentske sobe je v teh letih zraslo kar nekaj pomembnega, močnega, prodorni ponudnik inovativnih digitalnih rešitev s partnerji po vsem svetu. Kot pionir ste internet pripeljali tudi v zahodno Slovenijo, sodelujete pri številnih projektih, raziskavah, med časom covida pa ste se zapeljali tudi na področje turizma, ki ga bova danes v nadaljevanju še posebej naslovila. Morda za vod, kako danes vidite vlogo podjetja Arctur v lokalnem in širšem okolju? Ravno letos je 30. obletnica, ko smo Goričani lahko prvič po lokalni tarifi dostopali do interneta. Naredili bomo tudi nekaj takih zanimivih zgodb, ker takrat to ni bilo samo po sebi umevno. Tako da prebijati let, premikati meje že takrat, ko smo bili res še zelo majhni in zelo, šibki, je naša stalnica že od takrat. No, morda še to prebijati meje, kot ste omenili, ne? Kaj vas je pa gnalo, bomo rekli, z tistih začetnih? Kako ste pravzaprav začeli? Inženir elektrotehništva po poklicu, kaj ne? No, začetek je bil pač posledica nekih dogodkov, ne? Se pravi, kot absolvent leta 1991 na fakulteti za elektrotehniko sem bil tudi štipendist Iskre Avtoelektrike, ki takrat pač ni več sprejemala novih inženirjev, ne? In so nam dali priložnost, da odplačamo 5 let štipendije. Jaz sem to naredil brez premisleka v prvi sekundi, ne? In potem odprl podjetje. Manjko mi je sicer zagonski kapital, tako da mi je nona Jelica iz Žabelj takrat pomagala, ne, in mi je donirala 100.000 italijanskih lir, ne, iz nonotove penzije, in tako je, to je v resnici edini ustanovni kapital Arcturja, potem smo samo še z lastnimi sredstvi dokapitalizirali. Ne. No, prele sva govorila, ne, kot omenjeno, veliko ste bili v Žabljah, tudi zdaj se nekako vračate k tem koreninam. Pa menite, da vam je prav ta stik bom rekla, z deli, z opravili na kmetiji, tudi kaj pripomogel k temu, da ste postali samozavestnejši, da ste se nekako odločili za neko svojo špuro? Ne vem, če je to direktno povezano, to je meni pač verjetno v genih, ne, ljubezen do zemlje, do rastlin, do tega, da obdeluješ zemljo, ne. Samozavest po moje izhaja bolj iz nekih drugih dogodkov, recimo to, da ti starši zaupajo, da ti starši dajo dovolj svobode in potem to svojo drznost kombiniraš bolj ko si drzen, bolj ko ti uspe nekaj narediti, ne, sam recimo potovati na štop do Maribora in nazaj, ne, in potem na štop na Kitajsko in nazaj, ne, potem dobivaš samozavest in vidiš, da se vse da, ne? In se znajdeš v situacijah tudi, ko niso tako, recimo, rožnate. Predvidljive. Torej, podjetništva se ne naučimo s knjig? Po moje ne. Tudi glede na to, da ste pripeljali internet na to področje, ste znani potem, da ste otroke držali kar nekaj časa proč od te tehnologije. Zakaj? No ja, sem en redkih IT-evcev, ne, ki sem proti temu, proti uvajanju tablic v prve triade osnovne šole in proti, bi rekel, temu, da učimo otroke veščin. Ker to so veščine. Uporabljati iPad ali pa kakršnokoli tablico ali pa računalnik, to je navadna veščina, to ni znanje. Znanje je razumeti matematiko, znanje je razumeti, kako deluje sistem, tega pa 90% ljudi pač ne ve, ampak samo smo uporabniki. Otrok se pri 15 letih nauči v 3 dneh uporabljati vse aplikacije, ki jih rabi. Tako. Ne?
No, toliko za uvod, kateri projekti, kaj vam trenutno zaseda največ časa in energije na to temo po tej skladbi. Prvi mož novogoriškega Arturja, Tomi Iljaš, je današnji gost Korakov do uspeha. Artur, kot piše tudi na vaši spletni strani, je podjetje specializirano za napredne in inovativne IT rešitve s poudarkom na raziskavah in razvoju s ciljem razvijati inovativne rešitve, ki spreminjajo svet na bolje. Pravite, da ne sledite spremembam, kot smo slišali že v prvem delu, temveč jih soustvarjate. Še vedno vlagate približno tretjino prometa v raziskave in razvoj in kateri projekti imajo trenutno prioriteto? Ja, res je, vlagamo celo več, ne, v raziskave in razvoj. Zakaj? Ker nam je to všeč. Mi smo v resnici zasebno raziskovalno podjetje. Tudi po mnenju Evropske komisije smo med top 20 raziskovalnih inštitucij v Sloveniji, vključujoč vse javne inštitucije, tako da je cel kup javnih inštitucij v resnici za nami rangiranih, ne, kar si štejemo kot uspeh. In to pokaže tudi na naš karakter. Zmeraj nas zanimajo nove stvari. Tako da komercializacija tistega, kar smo že razvili, je sekundarna. Ne. Ampak pomembna seveda. Je pomembna, seveda. Rabiš denar za plače, za razvoj, za material, za opremo, ampak vedno nas žene naprej. To, kar nas resnici žene, je znanje, so nove stvari, je odkrivanje novih področji in v zadnjih letih vemo, kako je to z prodorom generativne umetne inteligence postalo aktualno. No, tudi o umetni inteligenciji bova še kaj v nadaljevanju rekla. Področja, v katere ste vpeti, lahko bi jih naštevala kar nekaj, torej jih je kar precej. Medicina, pa recimo pred 2 leti ste sklenili tudi eno sodelovanje s Slovensko vojsko. Gre za lokator, razvili ste že predtem lokator Gama sevanja, ki pa je v novi izvedbi opremljen tudi za letalnike. Morda še na kratko o tem projektu. Je upravičil pričakovanja, kako ste zadovoljni? Ja, delno je. To, kar bi rad poudaril, je, da včasih večina ljudi postane zmedenih, ko opazuje našo spletno stran, ker od medicine, turizma do celo obrambe, v resnici v ozadju gre pa za eno in isto stvar. Ne. Gre za umetno inteligenco, superračunalniške simulacije, obdelavo velepodatkov, ne, big data analytics. Tako da v resnici mi počnemo eno in isto, samo področja, vertikale so druge. In tudi iščete priložnosti z evropskimi projekti, recimo tudi ta na področju medicine je v sodelovanju z partnerji iz različnih držav. No pa, kot ste že omenili, ne, se nahaja eden večjih komercialnih superračunalnikov v Sloveniji, prav tukaj nedalec stran v Kromberku. Gotovo ste seznanjeni s tem projektom, ki so ga zagnali pred kratkim v Mariboru. Gre za, bomo rekli, kar center, nekako ocenjen je na 150 milijonov, ne vem, če lahko nakratko strnem, ključni infrastrukturni steber za vzpostavitev slovenske tovarne umetne inteligence. Kaj nam lahko prinese ta projekt? Kako ga ocenjujete? Poznam zelo dobro, moram reči, da tudi sodeloval pri začetkih. Gre za javno infrastrukturo, ki je predvsem namenjena znanstvenim javnim raziskovalnim organizacijam v Sloveniji. Začeli smo z Vega 1 pred 5 leti in to je zdaj nadaljevanje, to je zdaj Vega 2, ki je še večja, še zmogljivejša. Do Vega 1 je bil Arcturjev superračunalnik največji superračunalnik v državi, kar je sramota, ne, v resnici javne, vse močne univerze, inštituti, ne, ki so v Sloveniji res odlični, niso imeli ene zmogljive infrastrukture. Bilo je več razpršenih mlinčkov, kot mi rečemo, ne, v nekih kleteh in to dejansko ne pelje nikamor. Ne. Tako da tudi jaz sem bil eden med unih glavnih pobudnikov, da se to združi. Ne. Zdaj pa pomembno, kako se bo to izkoristilo in upravljalo. Ne. Torej je to prihodnost? To je nuja. Ne, kot so avtoceste, kot so elektrarne, železnice in tako naprej, tudi infrastruktura, lastna infrastruktura, superračunalniška, bodi si za numerične simulacije ali pa umetno inteligenco. To je strateška nuja vsake države, vsakega gospodarstva, če hočemo. Treba je samo to pravilno narediti. Se pravi, da univerze, centri znanja skupaj z gospodarstvom potem na teh mašinah delajo tudi stvari, ki bojo pomagale
razcvetu Slovenije, bazične raziskave tudi, vendar to nima tako neposredne povezave z kakovostjo našega življenja in, dajmo reči, dobrobit nekako. Tako, ja. No, če vas prav razumem, torej ne gledate kot na neko konkurenco Ne, vašemu absolutno superračunalniku? S kom Ne. sodelujete oziroma za katere vse ponudnike opravljate te storitve? Mi imamo cel kup strank, večinoma iz severne in zahodne Evrope, pa tudi iz tujine, Južna Amerika, celo Azija. Če si predstavljate superračunalnik kot helikopter, to ni, da daješ helikopter v najem, kot lahko daš avto, ko milijon ljudi zna voziti avto. Ne? Helikopter pač moraš imeti znanje. Tako da, kar mi v resnici počnemo, je to, da mi ta helikopter, ta naš superračunalnik ponujemo skupaj z našo pomočjo. Spravi, mi pilotiramo, mi pomagamo uporabnikom, da dosežejo svoj cilj. Ne? Lepa primerjava. Še eno temo sva omenila uvodoma in jo bova naslovila še v nadaljevanju, to je seveda umetna inteligenca, potenciali, prednosti, slabosti, na to temo čez nekaj trenutkov. Tomi Iljaš, direktor in ustanovitelj novogoriškega podjetja Arctur, je področje umetne inteligence tisto, ki preskakuje oziroma dela zares velike korake v zadnjem obdobju. Včasih se že zdi, da živimo v kakšnem futurističnem scenariju v filmu. Ne gre pa seveda zanikati, da so potenciali te tehnologije, ki pravzaprav posnema človeško razmišljanje, ampak te informacije obdela hitreje in natančneje, da so veliki. Koliko se že danes naslanjate na umetno inteligenco? Mi smo center znanja za umetno inteligenco, ne? Bliže bistveno preden je generativna umetna inteligenca z ChatGPT-jem na čelu, ne? Pač osvojila svet. Res, da smo bili bolj prodorni in večkrat smo uporabljali ta diskriminativne modele, ne? Se pravi strojno učenje, recimo. Tlega imamo naš najbolj znan projekt je klasika na področju diagnoze raka na debelem črevesu. Tle smo res z vrhunskimi klinikami v celi Evropi dosegli neverjetne uspehe. Z generativno je pa zdaj boom in mi moramo, kot vsi ostali, ki kaj znamo na tem področju, moramo zajahati ta val in pač izkoristiti to priložnost, predvsem da z lastnim znanjem in razumevanjem tudi negativnih posledic, morebitnih, ne, da naredimo prave stvari za domače gospodarstvo in domače javne ustanove. Namreč veliko je govora o tem, kaj vse, katere poklice vse bo umetna inteligenca nasledila. Kakšen je vaš pogled na to? To se daje temu preveč poudarka. Če gledamo z PC-ji v 90-ih letih so izginile delovno mesto tipkaric, ne? In to se mi ne zdi nekaj groznega, ne? Ker biti tipkarca, da pretipkavaš nekaj, to ni sanjska služba in to je počelo tisoče ljudi, ne, prej. Se pravi, da nas vsi tipkamo, tudi direktori tipkamo sami, ne. Z umetno inteligenco, z pač govor v besedilo, boš lahko danes zelo dobro govoriš v slovenščini in ti pomočnik umetne inteligence sam tipka in tako naprej. To so vse pripomočki v resnici, ne? Še vedno rabiš naravno inteligenco za uporabljati umetno inteligenco. Se pravi, med prednosti ste že izpostavili. Kaj pa, če se osredotočimo na slabosti, recimo, ne bom govorila, da zdaj nas čaka neko obdobje ludizma, pa vendar, kakšen je vaš pogled na to, da bomo nekoč vendarle, ne vem, se znašli v scenariju, kot je Matrica, denimo? Ja, teh scenarijev je kar dosti. Jaz sem že zelo mlad bral Kurta Vonnegut'a, če ste brali Player's Piano, jaz ne vem, kako je to v slovenščini. Zelo dobra knjiga, nastala leta 1974, ki obravnava prav obdobje družbe, recimo čez 50 let, kakor ga vidimo. Ne? Tako zelo vizionarska družba, kjer je produktivnost tako visoka, da večini ljudi ni treba delati. Ne? In zdaj vsi problemi, včasih tudi na zelo komičen način predstavljeni, ne? Problemi, ki iz tega izhajajo. Ker ljudje, ki nimamo kaj delati, takrat se začnejo delamo težave. Neumnosti v glavnem. Ne? Tako da
Druga stvar, ki me je zelo, recimo, je odličen film Her, ne, z Joaquinom Phoenixom in glasom Scarlett Johansson, ko sem ga jaz takrat gledal, to je bilo spet bistveno pred korono, 10 let morda, me je prav presunil. Prav zaradi zavedanja, kako zelo možno je to narediti. Tako da vsi, ki si tega niste še ogledali, si ga oglejte. O čem pripoveduje? Pač osamljen moški se zaljubi v umetno inteligenco, na drugi strani zelo prijeten glas, Scarlett Johansson, ki od jutra do večera je z njim, ga razume, razume vse, se zelo lepo pogovarja o vseh temah, ki so njemu blizu, celo poje, ustvarja glasbo, ne? In to je nevarno, ker umetna inteligenca lahko to zelo dobro pofejka, bi rekel. Ja, med drugim je, kot so sporočili ustanovitelji ChatGPT-ja, nevarno tudi, da naslavljamo dragi ChatGPT in podobne zadeve, sicer strojnega vidika, pa vendar. Ja, pač, jaz tega ne počnem, čeprav bi se dostikrat rad zahvalil, ne? Ne počnem, ker vsaka taka beseda je pač nov žeton, ne? Ki sproži nek proces v ozadju in to pomeni toliko uporabe energije, toliko procesorskega časa, jaz se tega zelo dobro zavedam, ker mi od tega živimo. Tako da napotek vsem, ko uporabljate prompt, ne, bodite čim krajši, ne. No, kot sem omenila, se Arctur seveda ukvarja tudi s številnimi področji, med njimi področje turizma, kjer ste pred 5 leti poskrbeli za en, lahko rečemo, preboj na to temo čez nekaj trenutkov. Tomi Iljaš, v španski Sevili ste pred 5 leti prejeli nagrado za najboljšo inovacijo na področju umetne inteligence in podatkovne analitike na področju turizma. Govorimo o projektu Turizem 4.0, s katerim ste se, lahko rečemo, na tem področju izstrelili med sam svetovni vrh pri uvajanju naprednega strateškega načrtovanja. Kako so na trgu, če se zdaj malo ozremo, sprejeli to novost? Rodilo se je v obdobju covida zamisel, kaj ne? Ja, par let pred covidom postali smo slavni čez noč, brez da bi kaj naredili v resnici, samo z našimi tezami. Kako z pomočjo napredne informatike, superračunalništva, umetne inteligence pomaga turizmu v pravilni razvoj. Kako meriti učinke turizma in ne samo v smislu, koliko nočitev je imela destinacija, procent več ali manj kot lani, ampak tako zelo holističen pristop, se pravi, kako vpliva turizem na vse pore našega življenja. Zanimivo, da to še ni, ne vem, zraslo na kakšnem drugem zelniku. Tega predtem ni bilo. V resnici ne. In tudi zdaj še, če gledam, mi smo pred 7 leti takrat na strateškem forumu Bled, tako pred zelo eminentno publiko, ne, to zelo lepo predstavili, še vedno je na YouTubeu, jaz mislim, da ima 200 ogledov ta stvar, ne. 200? Ja, 200 ali pa manj, ne vem. In potem 7 let, vsaj v Sloveniji, da ni bilo nič, ne. Lani na strateškem forumu v Bledu so začeli vsi govoriti o tem. Se pravi, vedno kot ledolomilci spet pred časom, ne, razlagaš ljudem stvari, ki se bodo zgodile, ljudem je pa to tako nejasno še, da tega ne zagrabijo. 7-10 let potem traja. Ne, kljub temu, da ste prejeli nagrado, recimo, eminentno nagrado. Eminentna nagrada, ja, ne morem, to je bil velik dogodek, tudi prisotnosti španske kraljice Leticije, ministrov, ne, in tako naprej. Bilo zelo odmevalo v Španiji, ne, malo manj odmevalo v Sloveniji, ker seveda prerok na vasi ponovadi nisi, ne, moraš priti od nekje vani. Sicer pa se na področje turizma, tako rekoč, bom rekla, selite oziroma ste se preselili tudi z aplikacijo Boulevard, ki je vpeta v dogajanje v Evropski prestolnici kulture. Gre za aplikacijo, pravzaprav, s katero lahko obiskovalci izbirajo iskrice na prizoriščih oziroma na dogajanju. Morda nekaj besed samemu projektu, kako ste ga začutili? Evropske prestolnice kulture. Zdaj ste me, jaz kot projekt EPK, sem bil zelo aktiven že pri samem pogovorih, snovanju in sem bil tudi na hearingu takrat, mislim, da celo edini predstavnik gospodarstva. Meni je to kot pač podjetniku se mi zdi zelo velika priložnost, ne za naše podjetje, ampak za Goriško.
To je ena velikanska zastava, ki jo dobiš 4 leta prej in s katero lahko mahaš in zbudiš pozornost tudi za celo kupico drugih projektov. Začeli mahati pravočasno? Začeli smo prepozno, ampak potem smo pa zelo dobro mahali. Jaz mislim, da čestitke ekipi, ki je nadoknadila leta zaostanka. In jaz mislim, da zdaj se vidi tudi nekaj, kar bo ostalo, ker to leto bo zelo hitro šlo mimo. Pomembno je, da nekaj ostane za nam. Je, bomo rekli, tudi ta aplikacija nek poklon temu projektu, mestu? To je odsvirkič mogoče nekaj, da poživi vse skupaj. Je bilo pa zelo zanimivo spet, uporaba je zelo velika, nad pričakovanji v resnici. Ja, in tudi odzivi vseh, ki v resnici gostincev in teh, ki ponujejo in celo donirajo svoje storitve, so bili na začetku bolj previdni, zdaj so pa zelo navdušeni nad tem, ker ljudje z celega sveta pridejo v njihovo gostilno, vinoteko, pivovarno in doživljajo nekaj, kar mogoče ne bi brez te aplikacije. Če ostaneva kar na Goriškem, ste zelo vpeti v lokalno okolje, ne nazadnje tu ohranjate sedež, dejavnost. Kako bi lahko goriška regija, če govoriva širše, naredila nek razvojni preboj, skok na to temo čez nekaj trenutkov? Se opravičujem, ura mi je uhasanila, tako da ne vem, kako sva bila časovno, zdaj bom gledala to. To sem jaz. Brezčasno. Ok. Marija, saj sva že pri konci skoraj. Še 2 dela imava. Dobro. Še 2? Okay. Ja, zdaj je strategija. Zdaj bom malček o tem, kakšne priložnosti vidite na Goriškem v tej regiji. Je njena prednost, kam bi lahko se usmerili, da bi naredili nek ta preboj. Arctur je podjetje, ki že več kot 30 let deluje na področju kreativnih tehnologij in visoke tehnologije, kar na nek način simbolizira na to, kar Goriška želi postati. Tako je med drugim rekel tudi nekdanji župan, novogoriški župan Klemen Miklavič ob vaši 30. obletnici. Namreč želi regija postati gospodarski center. Je po vaši oceni na tej poti in kaj bi lahko storili, da bi šla bolj hitreje ali pa morda odločneje? Zdaj jaz govorim kot človek, ki je odraščal v času vzpona Nove Gorice. In potem je vedno težko primerjati, vedno so pričakovanja večja. Pravijo, da je bila Nova Gorica rojena nekako z zlato žlico v ustih. Niti ne, ampak bila je spodbujena. Zdaj jaz gledam uspeh Gorice recimo z zelo dobro pozitivno imigracijo. Zbravi, moji prijatelji, moji najboljši prijatelji iz osnovne šole, ki smo še vedno skupaj, večina jih je prišla od nekje. Gorenjska, Štajerska, okolica Gorice in tako naprej. In prihajali so zelo, tako bi rekel, perspektivni kadri. Mlade družine, intelektualci, zelo inženirsko obarvani kadri, ki so tle dobili odlično službo, novo stanovanje v lepem, novem mestu, ki je raslo. Dobili so tudi lepo klimo, ki je še vedno, in dobili so propustnico, ki jo pač več ni. Ampak vsi ti faktori so doprinesli k temu, da je potem Goriška cvetela. In ne pozabiti, vedno poudarjam, Goriška gimnazija je bila številka 1 v mojih časih, zaradi vseh teh mladih talentov, ki so se stekali v Novo Gorico. Mi smo takrat na vseh točkah šišali, recimo ljubljansko, bežigrajsko in mariborsko drugo gimnazijo. Nikoli več se to ne bo ponovilo, žal. A se je kje zalomilo in kje? Jaz imam pač svoje mnenje. Jaz mislim, da ta cona obdobja, ki je prišla z hitom in obdobjem debelih krav, ko je Nova Gorica dobivala koncesijo brez nič narediti, in se ni te koncesije vlagalo v neke dolgoročne projekte, dolgoročne razvoj ali pa v gospodarstvo, ampak je bil hit sam sebi že dovolj. Tudi mentaliteta, hit je v glavnem pač privabljal drugačne kadre, in tudi, bi rekel, potem se je vse skupaj malo zvedenilo. Tako da v moji generaciji jaz mislim, da nas je zelo malo iz moje generacije ostalo v Gorici. Jaz prav iz Trme, in sem prepričan, če bi šel v Ljubljano že v 90-ih, bi bil zdaj krat 3.
vendar sem pa drugače zadovoljen, da ostajam tukaj in da... No, zakaj pa pravzaprav ostajate v tem okolju? Ne vem, mogoče zato, ker sem tako navezan na to naše lepo okolje, zato, ker je kvaliteta življenja tle vrhunska. Vedno zafrkavam svoje prijatelje, ki porabijo 1 uro ali pa uro in pol na dan v avtu, ne. Jaz pa z biciklom v 3 minutah, ne, sem na firmi. Tako da ta ura na dan, ne, ti v življenju pomeni celo vrsto hobijev, cel kup prostega časa, ki ga lahko preživiš z otroci ali pa z vnuki, in to je kvaliteta življenja. Se pravi, kaj je uspeh in kaj je kvaliteta življenja, je tle tisto, kar odtehta. Morda res še to, kot ste omenili, ne, prihajali so inženirski kadri, zdaj v tem času je veliko povpraševanja, predvsem po teh kadrih. Torej, kako se sami soočate s temi izzivi v podjetju, kje so težave, da ni več, bomo rekli, naravoslovno ali pa morda računalniško oziroma področje, s katerim se ukvarjate, bolj pokrito? Mi se res trudimo vzgajati kadre sami. To počnemo od začetka. Ker je zelo težko privabiti vrhunske kadre iz Ljubljane v Novo Gorico. Zakaj? Zato, ker so cene stanovanj skoraj iste, ne? Plače so pa še vedno 20, 30, celo 40% nižje. V Ljubljani je cel kup priložnosti, kamorkoli greš pit ali pa srečaš neke pomembne ljudi, s katerimi lahko skleneš posel. V Gorici smo bolj na vasi in je tega manj. Tako da mi spodbujamo vse tekmovalce v osnovni šoli, matematike, fizike, v srednji šoli, jih vabimo. Mi imamo cele avtobuse in avtobuse šolarjev, dijakov, študentov, ki prihajajo gledati naš superračunalnik. Takrat jih tudi skušamo navdihniti, ne? S tem, da se odločijo za inženirski poklic, ki ni enostaven in ki v naši družbi žal tudi ni tako cenjen. Kdaj ste zadnjič slišali besedo gospod inženir, gospod sodnik, gospod zdravnik vedno, gospod odvetnik vedno, ne? Gospod inženir pa nikoli ne. Ja, še nekaj zaključnih misli tudi na to temo bova s prvim možem Arcturja nanizala po tele skladbi. V korakih do uspeha danes govorimo o novogoriškem Robin Hoodu kibernetskega sveta. Takole smo se pošalili, ko smo vas gostili pred 3 leti ob vaši 30-letnici Tomi Iljaš. Se še počutite kot Robin Hoodi? Ja. Predvsem zaradi tega, ker skušamo s tehnologijo pomagati malim, da se borijo proti velikim. Danes imamo korporacije, ne, prej ste omenili turizem. V turizmu samo velike korporacije uporabljajo umetno inteligenco in analizo velepodatkov. Male, tudi velike, za nas velike, recimo organizacije v turizmu, tega ne znajo in ne uporabljajo. Se pravi, zakaj Booking.com pobere 20%? Ne? Zaradi umetne inteligence in tehnologije, ne zaradi hotela. Ne? 20% pobere hotelu za vsako prespano noč, to je 80, 90, celo 100% dobička, ki ga ima ta hotel. Ne? In če se tega ne zavedaš, potem se počasi kuhaš kot žaba, ne? In se ne zavedaš, kam te pelje. Se pravi, naše poslanstvo je opolnomočiti majhne podjetja, majhne države, destinacije v turizmu, recimo, da se lažje borijo z znanjem proti velikanom. Nekoliko sva že govorila o tem, ampak zares ste vpeti v lokalno dogajanje, recimo tudi z dobrodelnimi prireditvami, kot je Goricatlon, sodelujete kot sponzori, pa kot ste prej omenili, gostite dijake, mlade, ki si prihajajo gledati vaš center tukaj v Kromberku. Zakaj ta vpetost oziroma zakaj vračate lokalni skupnosti? Zato, ker nam lokalna skupnost tudi daje. Daje nam čudovite ljudi, daje nam čudovito okolje, kjer je lepo živeti. In jaz mislim, da to je tako najbolj logična stvar. Ker ko priješ v moja leta in ko vnučki rastejo, ne, ti ni več do tebe, ne, kaj jaz zase lahko še naredim, nič več. Mislim, jaz imam vse. Ne. Zato tudi ostajate v tem okolju? Ja, ampak kar si želiš, da bi tudi vnuki imeli za tabo lepo življenje v tem okolju,
kjer so pripadni, kjer so se rodili, rodovi njihovih prednikov, ne? In lahko tle uspejo, hkrati pa delajo s celim svetom. In to je, se mi zdi, tista najboljša kombinacija, da nisi ukalupljen v neko vaško mentaliteto, delaš s svetom, potuješ po svetu, se tekmuješ z najboljšimi na svetu, živiš pa tle in to je po moje najboljša kombinacija. Je to po vaši oceni tudi tisto, kar lahko rečemo uspeh, oziroma kdaj je lahko nekdo uspešen? Uspeh zagotovo, ne? Se ne meri samo v milijonih, ki jih imaš na transakcijskem računu in če je to eno sporočilo, ki bi ga rad dal mladim, je to, ne? Cilj ni imeti milijone, ampak cilj je ustvarjati nekaj, se pri tem počutiti izpolnjenega, tako je, in ne na račun drugih. Se pravi, z sodelovanjem, z tem, da tudi drugim, ki so mogoče manj srečni od tebe, ne? Ali pa omogočiš normalno in lepo življenje. Ker živeti bogat v nekem okolju ima smisel samo, če so tudi drugi dovolj bogati. Ne? Če ne, si pač prisiljen, da narediš bodečo žico okoli svoje vile in streljaš vse, ki želijo priti do kruha. Ne? Čisto za konec še, kje vidite Arctur v prihodnjih letih, v prihodnosti? Vidim v rokah mladih ljudi, inteligentnih, ki potem nadaljujejo in še izboljšujejo vizijo, ki smo jih imeli zadnjih 30 let. Sebe pa vidim tistega, ki čuva vnučke in prije vsake toliko tudi dati kakšno idejo. Hvala lepa za ta zanimiv, sproščen pogovor, veliko uspeha tako na osebnem kot poslovnem področju še naprej, Tomi Iljaš. Hvala tudi vam in lep pozdrav vsem poslušalcem. Tako, pozdrav še z moje strani, hvala, da ste bili danes z nami in na slišanje v prihodnjih korakih do uspeha. Koraki do uspeha.